Ko razmišljamo o prihodnosti slovenskih mest, si moramo zastaviti vprašanje, kako najti ravnovesje med ohranjanjem naše bogate kulturne dediščine in potrebami sodobne urbanizacije. Ali lahko naše mesto postane primer, kako tradicijo in modernost združiti v harmonično celoto? Pomemben del prihodnjega urbanega razvoja je ustvarjanje trajnostnih živih skupnosti. To pomeni več zelenih površin, pešcon in spodbujanje javnega prevoza. Tehnološke inovacije, kot so pametna mesta, bodo igrale ključno vlogo. Lahko nam pomagajo pri varčevanju z energijo, izboljšanju varnosti in povečanju kakovosti življenja. Pri vsem tem pa ne smemo pozabiti na ljudi. Mesta so namreč narejena za ljudi in morajo odražati potrebe vseh generacij. Prihodnost slovenskih mest je svetla, če bomo znali združiti tradicijo z inovacijami in skupnost z individualnostjo. Naša mesta se neprestano spreminjajo in rastejo, a njihovo srce ostaja enako. Kraj, kjer se prepletajo zgodovina, kultura in prihodnje sanje. Za prihodnje generacije gradimo mesta, ki ne samo obstajajo, ampak živijo in dihajo s svojimi prebivalci.